Jušk, a že kdaj pil slavin? Sem. In, kak je bil? Ja, dober. Dobrodošli v drugi epizodi Kevdar podcasta. Dan sem lahko obljubim, da se bomo predstavili boljši luči. Zakaj, Marko? Ker imamo kaj nove? Luči! Juhu! Pa malo bomo normalni, tako. Mogoče, ker smo goste dobili. Evo, danes smo prvega gosta. Danes z nami kdo? Rado. Kater? Ja. Rado z brado, ne? Daj z nami Rado Trifković. Kako bi ga opisal? Faca nogomesta, nekaj tazga, ne? Kvarja se z vodi motoranske plese, plesne tečaje, kaj še, veliko hodi, kolesari, nekaj tazga. Nekaj tazga, ja, recimo. No, pa dej pa, da začnemo. Koliko časa že vodiš motoranske plese? Bomo tlele začeli. Bomo tlele, ajde. Ja. Motoranske plese, mislim, relativno kratek čas, 8 let, no, je kar vodem motoranske plese, to se je pojavilo v bistvu bolj ko ne po naključju. Meni mislim, da se vse stvari se mi pojavijo po naključju. Tudi plesec sem začel po naključju, takrat sem končeval v bistvu gimnazijo in dost zgovoren sem bil, tako kot vi triatlon. Po dveh deci sloh, ja. Tako in... Takrat že pokojna učiteljica me umirila lahko le na en način, prid boš pa pokazal, ne, in tako je bilo, ne. Pa iz zabave je ratalo to, no, kar je ratalo. Seveda, veliko popraševanje po plesavcih je bilo, predvsem, ker so punce taktizirale v štartu in potem so imele fanta do maturantskega plesa, na dan maturantskega plesa pa pač ni bilo tako trdne veze. In potem je pač sem jaz uskočil reševati situacijo. In tako je bilo po 6, 7, 10, 12 maturantskih plesov na leto. In to je bilo, kaj ne rečem, v tistih časih dobra žurka. Petek, sobota, se greš fajn met, malo srčke prodaješ, malo srečke prodaješ, odplešeš malo, ok. Se imaš fajn z vrstniki. Potem sem ratoval malo starejši, pa še zmeraj so bili vrstniki. Tako da, evo, no, tako je ratoval ples. Iz plesa potem zabava. Pa sem pa začel mečken asistirati, pomagati. Potem je sedelo eno obdobje, ko sem živel v Kopru. Tako da sem od 2004 do 2010 pač imel koprsko epizodo. Tam sem bolj nekako ples, sem mislil, da ga bom dal na stran. Ko sem se preselil nazaj v novo mesto, se je pa začel pač samo ples. In potem čez dve leti še vodenje maturantskih plesov. Oziroma tudi prireditev in vsega skupaj. To je bilo tudi že prej nekako, ampak bolj tako zopet kot nek hobi. Zdaj pa je to malo bolj tako konkretna stvar, no. Kaj pa, tudi daj plesal tudi profesionalno ali sem tako? Ne, nikoli. Jaz izhajam izključno iz družabnega plesa. Za gušt. Torej, za gušt. Je pa res, da potem v sklopu izobraževanj, ki sem jih delal in jih še pač delam, dobivaš tudi neke znanj, neko širino tudi, da mora reči, ne tukaj v profesionalni sferi, ampak tisto, kar pač nekako mora biti, da zadostiš neke kriterije, normative za poučevanje in vodenje plesnih tečajev. Zdaj me vsi gledajo, zdaj moram jaz nekaj vprašati. Nekaj vprašati. Ok, čisto vprašanje. Kuk plesnih čevlov zameneš na leto? Kuk plesnih čevlov? V bistvu niti ne dost. Veš, imam dvoje, troje pare imam čevlov in potem to ciklam. Tako da, veš kako, čevli so itak, bi rekel, custom made. Se pravi, po naročilu narejeni, usnjeni, tako da čega redno. Cenovno? Ne, ni tukaj veliko, misliš. Danes daš za nek čevl, ne. Recimo za tenis, ki daš tam nekaj okrog 100 evrov, ne, pa so take, kakršne so, tlele pa si daš lahko čevle, kakršne češ delati, pa te pride tudi nekaj okrog 100 evrov, 120 evrov, recimo. Tako da ni nečke tazga, evo. Ja. Ok, včeraj si imel tudi maturanca, vado, praviš? Ja, včeraj smo imeli maturanski ples, tako zdaj smo v sezoni maturanski plesov, februar, marac, april, to je nekako obdobje, na Dolenjskem je to posebnost, ker imajo vsak razred, ima v bistvu svoj maturanski ples. To imajo vredno celi... Ni se tako generacijsko? Ne, ni tako generacijsko, kakor drugot po Sloveniji, tako da tole mečkem drugače, so bili tudi, mislim, poskusi se je tudi dogajalo, da so bile kakšne, bi rekel, po 3, 4, 5 razredov skupaj, nekaj se obeta, da se zna zgoditi tudi zopet ta trend, da se bo zasukal v to smer, tudi na Dolenjskem, ampak ja, no, jaz bom rekel tako, meni so všeč te individualni, ne, ker vseeno razred, ja, ne, je tudi to, ne, ampak ne, pa tudi več časa ti gre, ne, v končni fazi, tako da zdaj, če nimaš, ne vem, 3 mesece, nimaš petka pa sobot, ne, potem pa razmisliš, kaj, ali je vredno, pač ni denar vse, ne.
Moraš se odločiti. Ja, ja, tako. Se mi zdi, da pač ta zgodba bolj pride na dan samega razreda. Ne? In tudi izkušnja maturantov je toliko večja, če sami morajo se zorganizirati pa pripraviti nek večer, nek, da mora reči tak, mini gala večer. In to je tisto, kar je vredno. To je tista lekcija, katero privoščim tistim, ki se lotijo tega. Ne? Potem veš, priprava točk, no se tudi sam veš, kaj si plesal. Ja, smo plesali, ja, nismo imeli neka točka. Te imam še zdaj v spomenu. To je to. Spomenu, ne, tako da, solo je bil. Ne. In, kaj pa je problem drugače? Ni prostora tudi tukaj, da dejansko so se tako odločili, da bo vsak razred posebej? Kaj pa vem, je, mislim, jaz odkar sem začel tu plesati, letos mineva 20 let. Ne? Čestitke. Ja, tako 20 let, ja, tako in... Tako pa če bilo, nimam pojma, no. tako se tukaj tudi dogajalo. Ne vem, zakaj ni bilo toliko teh masovk kot takih, ampak in to je to. To potem tako gojiš, neguješ in to je to. No. A pa drugač profesori tudi pridejo na te maturance? Pridejo profesori, nekatere šole imajo zelo dobro obiskane maturantske plese, torej govorimo o srednji elektrošoli in tehniški gimnaziji. Novo mesto, tam pride tudi po 20-23 profesorjev, to je dejstvo. Tako pogledaš, imajo tudi oni potem ful. Potem imajo tudi profesori ful maturancev. Ja, imajo tudi, ja, nekateri potem več to tudi ni tako zelo všeč. In zaradi tega so tudi potem težnje se strani šol ali pa pač profesorjev, da pač želijo pač tistih dvakrat pridati, pa je rešena stvar, ne. Oddelajo svoje, ker govorimo o času, ne, ni stvar o denarju, ni to, gre za nek tudi odnos v končni fazi, tako da, kukar je, no, le, kukar je. Spet odvisno tudi od razreda, ne. Se dogaja tudi, da kdaj ne pride tudi kakšen razrednik, no. Okay. Nedolgo nazaj se je to zgodilo, me je kar malo presenetlo prvič, ampak se je zgodilo. Kako je bilo pa v času lockdowna? Lockdowna? Ni bilo nič maturancev? Tako, zero. Prav nič. Ko je bil lockdown, pač smo se držali teh ukrepov. Pa so kaj zdaj nazaj, mislim, pol dela? Ne, niso. Pač je šlo mimo, šlo mimo. Je šlo mimo, ampak zelo zanimivo, kar me je presenetilo, ne, je pa je to, da... Mislim, kakšen odziv recimo maturantov, ne, ko smo recimo lansko leto smo začeli, pa smo imeli samo eno vajo, mislim pred lansko leto, ne, v času lockdowna, ko smo mečkem sprostili, pa se pa itak spet zaprlo, smo začeli, smo imeli eno vajo in potem, ko jih vidiš, ne, ko jih spoznaš na prvih dveh vajah, popovejo. Nam je pa žal, da nismo imeli maturantskega plesa. Ker ne bi nikoli pričakoval. Torej, vseeno je ta menik, če govorimo za nekega adolescenta, yeah. Kar pomemben. Ne? Čeprav se zdi, pa kaj ta četvorka, pa kaj ta ples, pa kaj zdaj to, pa nekaj se rihtati, pa to. Ampak vseeno ima neko težo. Tako pri starših, kot tudi starši, predvsem mamice potem tudi povedo. In potem tudi, bi rekel, dijaki, zdaj pač študenti rečejo, da jim je mogoče pač hudo ali pa da jim je žal, da se ni to odvilo, da ni bilo te možnosti. Tako da res to me je pozitivno presenetilo. Ne? Pa tudi fajn je za enega, ne vem, 18-letnika, da se naučimo plesati. No, zbog, ja, veš kaj, ples je tudi del naše kulturne dediščine. Ne? Veš, to je pač v našem okolju je to zelo prisotno. In prav je, da našo kulturno dediščino tudi na tak način ohranjamo. Zdaj, če se dotaknem tele, recimo, tradicija četvorke, te ulične četvorke, maturantske četvorke ali pa maturantske parade, kakor se je pač pomimnoval za nazaj, ne? Pravzaprav ta ideja, ne vem, če veste, to izvira iz Novega mesta, ne? Ja, se spomnim, moj brat je bil slikca iz Novega trga v Guinnessovi knjigi rekordov. Tako, no, vidiš, evo, ne, to dejansko izvira tukaj iz Novega mesta, takratni pač učitelj plesa Boris Vok pa Mirjana Vokno, ki sta tudi moja prva dva plesna učitelja, pa takratni ravnatelj ekonomske šole, gospod Jože Zupančič, kar vem po pripovedovanju, pa zagotovo so bili še ostali ravnatelji visokošolskih, mislim, srednjih šol za in se to, mislim, da 89, enkrat takrat, 87, da začelo. Za temi razno raznimi povorkami, takrat so bile tu in traktori v igri in vse skupaj. Malo je bilo, ker so romal prav od šole do trga in to vse skupaj. Tega ne znam povedati, bi mogli kar še malo starejše povprašati, ampak bi zagotovo znal povedati zanimive zgodbe. In pravzaprav ta ideja se je o tej četvorki rodila v Novem mestu, pa se je pač razširilo na Slovenijo. V Ljubljani so znali to malo bolj, bi rekel, zapakirati, ne, v paket dati in potem je to, so bili bolj podjetni, ne, v takratni plesni šoli Urška,
gospod Ambrož je znal to pač v tak mednarodno zgodbo splest in potem je to plesna zveza povzela in tako lepo se potem to dela. Taka lušna zadeva, ki pa žal ima vedno neko konotacijo nekega konflikta, ampak ne bi zdaj o tem, škoda časa. Ajde, miška mala. Dobar, dobro, naš predsednik pa poskrbi za cukrčke. Ne? To pa je. Ne? Vse smo Slovenci, vada se treba na koncu skregat. Ne? Ja, ja. Žal mi je, da vedno da ples, ki je ena taka lepa stvar, da se združuje ljudje. Ja, ki naj bi združevalo, pa se dela razpravljati. To je zaradi tega, kaj nisi koriste to. Res je, res je. Zaradi tega tudi jaz rečem, veš te, ko so, bi rekel, ko vsak razred organizira tudi svoj maturanski ples na nek način, ne? Veš, oni imajo pregled nad vsemi financami, nad vsem dogajanjem, tlele se mi kot plesna šola nič ne upletamo, ne? Kukor se nekje druge in pač sami vse naredijo, mi plesna šola kot taka, imamo pač plesni tečaj in to je to. Prvo se je bilo pa malo bolj drugače v Ljubljani, ker smo imeli pa maturanski ples, pa je imela plesna šola vse čest. Aha, in se pove kaj in kako in potem tako, ne. Pa tudi te, ki so pol upleteni pri četvorki in to. Tako, ja. Isti obrazi vsak let. Ne, tako da ja, no, pač vsak ve zase, bom rekel, vsak ve zase. Jaz vem, da jaz pa ekipa, ki delamo to in tudi nasploh v Novem mestu, si upam reči, pač da obje plesni šoli, ki to delata, mirno spimo vsi. Nismo nikoli nobenega za dijake, je to v bistvu za učence, je to vse brezplačno, nič jih v bistvu ne stane, niso nobeni pogoji, vsi so vedno dobrodošli in to se mi zdi, da je pomembno. In temu bomo strmelno. Tako. Ja, se mislim, se mogoče to je ena taka glavna stvar, pa mogoče velika stvar, da pač sami organizira, ne, ta prehod iz nekega dijašega sveta v neke študentske leta, ker pač možeš sam biti sposoben in neke zadeve razviti in pač sam neki pač postaviti, spelati. Tudi neka finančna neodvisnost, sploh če greš na faks, ne, možeš tudi malo s financami delati in zdaj, če imaš spet samo še neko plesno šolo, ki ti v bistvu vse samo pač sama zorganizira, pa zraven še pobere kak procent ali pa dva ali pa buhve kuk, ne, pač malo zgubiš nezga znanja, ki bi mogoče drži. Ja, to je dobro, veš, kakorkoli obrneš, ne, zdaj vi ste recimo v tem študentskem obdobju, ne, veš, zdaj, tako če pogledaš, ne, že takrat nekako ob koncu šole že nekako kažeš neke težnje, koliko si lahko proaktiven, potem tudi, veš, v študentskem obdobju, ne, tako če gledaš recimo študentsko organiziranje, ajde, dajmo reči, v Novem mestu, ne, torej imamo DNŠ, v tem letu, v teh letih praznuje pač 30 let delovanja, ne, veš, upravičeno smo lahko ponosni na eno tako organizacijo na Dolenjskem, ne, in jaz mislim, da študentsko organiziranje, okej, ma sončno stran, pa ma senčno stran, ne. In, ampak zdaj odvisno je pač, kaj sam vzemeš iz tega. Tudi sam, ko sem bil pač v Kopru, ne, jaz sem bil tam pač tudi študentski poslanec, kaj sem še bil, ne vem. Bil sem v senatu univerze, v senatu fakultete, pa predsednik študentskega sveta univerze, predsednik študentskega sveta fakultete in tako naprej in tako nazaj. V študentski organizaciji sem bil sekretar za šport in za študentski šport in rekreacijo. Torej skrbeli smo, ne vem, za aktivnosti za 5000 študentov in verjamem, da so bile težave, ne. Ampak in vem, da so pač, tu je veš organizacija, ki pač dela marsikej, kjeri kolese se vrtijo v pravo smer, kjeri pa ne. Jaz vem za sebe, da masnih honorarjev nisem dobival, ne. Zdaj, ko gledam kakšne te, bi rekel, ki so za isto funkcijo, ki smo mi takrat delali, pa smo marsikej v bistvu vzpostavljali tu, kar se zdaj samo še nadgrajuje, ne. Izkoristil. Ne, mislim, jaz tako rečem, honorar za mene v tistem času, ne, je bil 250 evrov, ne. To je 250 evrov. Zdaj dobivajo orang plača, ne. Pa ne vem, če je tuk več dela, ne. Mogo biti malo 15 let kasneje. Pa ja, ne, pa it's okay, veš. Tisto, kar smo delali, ne, pa se tudi jaz verjamem, da zdaj, ne. Pač časi so se spremenili, to je treba vedeti. Inflacija. Tako, ja. Ampak bomo, da tako velika. Ampak dobro, kolikorkoli obrneš, ne, govorimo predvsem o temu, da treba v tem obdobju, ne, tudi kakor ste vi zdaj, ne, izkoristiti te možnosti, ki so ti dane, ne, ker tist, veš, ko gre samo mimo, pa pač tega ne izkoristi, pa sem šimfa, dajmo reči, ne, to je ta hobi, ne, pač, slovenski, ne, vse preveč prisoten, ne, jo, on lahko, pa pridi, vse so odprta vrata, vse, če pogledate vas, ogromno enih stvari pač delate, ne, nekaj se trudite, ne, imaš pa na drugi strani lahko zelo veliko skupino, ki pa vaš čas, ja, on ima je tu, pa pridi, pridruži se, povej, kakšno idejo imaš, naredi, ne? Vse so imeli en podoben primer, mislim, očelih v društvu, ker imamo en projekt,
na katerega bi vsi šli, ampak je že omejeno število obiskovalcev, pa zdaj ne rabimo govoriti o kerih. In pa je on, ja, tu si delate samo za vas, tu je pač vse neka privat zgodba, pa zadeva, pa projekt. Pa samo ono pač, ok, ja, imamo en projekt, na katerega pač ne možeš priti. Kje si pa na prejšnjih 30 projektih, ki smo pač jih delali, ti smo letali pa 20, pa je bilo prosto stop, je lahko vsak prišel. Tega se pa noben pač ne spomne, ne? Vsi pač bi šli na en projekt, na katerega ne morejo, pač vado bi prej... Dobro, imam njubi, ne? Ja, pač prednost je vada unim, ki pač so bili aktivni celo leto, so hodili, kaj, pač so se probavali prijeti v neko družbo, pač smo se začeli spoznavati, ne? Kukor nekdo, ki pač, aha, ti si pa fajn, ti si pa pocen, jazi pa tja šu, pač pa dej probi se vključiti v celo družbo, ne? Se ni zdaj, kaj, da samo delamo za eno skupino, pa pač samo mi bomo šli, ampak... Glej, mislim, se strinjam s tabo, glej, jaz, ker sem prišel v Koper, jaz nisem nobenega poznal. Ne, pač zopet spet na ključi, jaz sem mislil, da bom šel študirati ali v Ljubljano ali v Maribor, ne, in potem sem bil sprejet v Koper, razumeš, nobenega nisem poznal, leto 2004 je bilo, ne vem, 10-15 dolenčkov, če je bilo dol, ne, in sem prišel dol in res, ampak res nobenega nisem poznal, ne. Si se naučil, in... kak je primorske izraze. Dio, ono, vero smo se nekaj naučili, ne, ampak ne, hočem reči to, ne, in potem... Veš, zdaj kukar si sam proaktiven, ne? Jaz lahko razal se rečem, da sem bil kar dost proaktiven. E pa to zadvisno od osebnosti, če si... Dost sem go psal, ne? Pa sem rekel, a ti boš, ti boš, ti boš utlele, boš prišel študentski svet, boš to. Pa sem pa hitro začel, veš. Pol je bilo pa neko društvo, ki ni delovalo, pa smo ga reorganizirali, pa na novo naredili, pa jaz sem bil pač na pedagoški fakulteti, 98% žensk, 2% moških, imaš zelo močan motiv, za kaj narediti. Matematika se izide. Ja, ja, ja. No, in potem smo, potem je bilo po kaj. Pol je bilo pa lepo. Narediti neke take začetne stvari, veš, brucovanj ni bilo, potem smo dvigali brucovanja na nek nivo, veš, pa z nekimi igrami, pa brezplačni prevozi, nek program, pa so ratala pedagoška brucovanja, pač na nek način pojem brucovanj, ne, jaz sem zelo sodeloval za fakulteto za management, ker sem tam imel potem krog ljudi, sem spoznal in smo potem res čudovite zgodbe delali, šli smo pač do te meje, ne, do te točke, da smo delali v bistvu potem brucovanja za... Pač, ko sem bil tudi v študentski organizaciji, za celotno univerzo, ne. Bil sem vodja, ne vem, če veste, prve cvičkarije v Izoli, ne. Mislim, pa take stvari, ne. Mislim, so se delale neke zgodbe, no. Če želiš, ne. In jaz sem bil zelo tak, da sem želel vključevati v druge, ne. Ljudi, ki sem dost bil tak, dostopen, ne. Nisem šel v kaste gor, ne. Ampak sem bil, veš, med rajo, ne. Ne, do lenc, ne. In to mi je bilo res ono fajn, veš. In potem tudi punce ali pa kdorkoli, kar so kaj rabili, ne. Veš, ali pa karkoli jih je zanimalo za kakšne te projekte, kao nedostopne, ne. Smo jih naredili hitro dostopne, ne. Zato tega, ker sem jim znal povedati, jih povabiti, ne. In potem to se mi zdi, da je pomembno, veš, da če imaš priložnost v nečem temu sodelovati, da se pač angažiraš in greš v to, ne pa da samo... Ne, lajaš tam, vse so tudi laja, čez mene, pa ko so bile volitve, pa to, pa se rekel, pa dejte me direkt vprašati, mislim, se neče ne skrivam, ne, pa jih pa ni bilo, ne, veš, ne, pa so bile pa, veš, take, ko so bile pa pač volitve, pa ko sem bil nekih soočenih, ne, veš, mislim, potem itak porazna, ne, veš, mislim, 95% glasov sem dobil, jaz tam pa 5, pa me cel cajt pluvo, jaz pa nisem besede rekel, mislim, le, lahko usjerješ, lahko ne vem, kar ćeš govoriti čez mene, ali pa, ne vem, čez kogarkoli, če nimaš neke oprijemljivega, de nehe, ne. Tako da, pač marsikaj, no, lej, sem, gled, kako se ozrem, ja, lepo, mislim, lepo je bilo. Ja, hvala Bogu, da sem imel tako srečo, ali pa ne vem, da sem se, mislim, upal, da sem se odzval na nek način tistemu dogajanju v tistem času, no. No, pa dej, če se vrnemo od malo na maturance nazaj, po moje nas vsega zanima, kaj kakšna pripetljaj zgodba iz maturanskega. To je zigar, ki jo našteto mnogo, ampak kaka taka, ki jo lahko izpostaviš smešno? Ha? Tako smešno izpostaviš zgodbo z maturanca ali pa kaj smešno, si zgodbo, pripetljaj. Ne vem, zagotovo ena taka smešna je bila, no, tako, ki se dogajajo, so te, veš, ko se komu, ki plešejo, veš, pa se kakšen tale manšentni gum, veš, plesavki v lase zaplete, veš, potem to rešuje tam sred plesa nekaj, te so take bolj, recimo, tehnične gledane, pa ne, plesavki se peta zlomi, ne, veš, tako, no, ko me čaka, da bo nosila petke, čeprav nikoli jih ne nosi, ne, zelo težko hodijo punce, tako da to. Jaz sem mislil bolj one, po drugi uri zjutraj. Po drugi uri zjutraj, ja. Se po drugi uri zjutraj moram pa tako povedati, no, da se v bistvu zadnjih kar nekaj 8 let,
sedem let kar držim tega, da z maturanti sicer sem se zelo rad podružim, ampak ne ostajam več tukaj z njimi na afterju. No. Na zadnje, ko sem ostal, je bilo že jutro. Da. Ne, bom povedal, no, mislim, kaj je bilo. Ne. Bila je kmetijska šola, CPD, mislim razred, da sta bila dva, sta bila združena in tu se smene, ta je bila pa zgodba, evo ga. Pridem jaz na vaje, mislim, čakam, da pridejo maturanti na vaje, ne. Razumeš, in pridejo te iz kmetijske šole, ne, veš, kmetijsko-potetniški tehniki in hortikulturni tehnik, to sta dva razreda, sta bila združena, ne. Zetor bar. In vidim, Zetor bar. Zetor pa Ferguson, kaj boš, ne. Ja. Veš, in to pride en škatlo tam, jaz vidim, kaj je to, ne, boš pa pač neke dobitke za srečevalka to, ne. Rekel, tof, on da gor tisto na pult, reče, evo, to bo pa za začetek, jaz pravim, kaj pa je to? A kako, ne veš, ne, 6 litrov cvička, ne. Veš, tako po domače, ne, cek, sem si mislil, pismo, ej. Dobro, no. Ne, Rado, to je zato, da bo to plesna vaja dobro potekala, ne. Takratni predstavnik je bil Saša Ogliha, v tem razredu so bili pa še taki trije veliki vinarji, ne, eden od teh je pa tudi Janez Colnar, ne. Okay. No, in tako, Colnar je poznate, fejs dečko, dober vin in vse skupaj in dober vinar. In vesel sem, no, tako da so se takratne naše poti prepletle. No, in tisto, kar je bilo zanimivo, ne, da, veš, oni so imeli potem neko zgodbo, jaz sem bil takrat pa na začetku vodenja, ne, to se vrtuje nekaj 8 let nazaj, ne, 7, na začetku vodenja in moja sem imel drugi, tretji maturanc, nisem imel nekih glih ekstra ful izkušen, ne. No in potem sem, neč, smo imeli maturanca, to smo vodili, vmes sem vedel, taki lapsusi se dogajajo, ne, ker je bil pač Janez Glihconer je bil zeno, ne, pa vmes je zamenil plesavko, jaz sem imel na listku drugo napisan in sem pač napačno poklical, ne, njegovo bil še neka taka finta je bila, on veš cel, še zdaj, ko se videl, veš, pa to reče, se nasmejimo temu, te anekdoti, no in potem so pač mi ostali, ne, veš, malo smo ostali, malo smo ostali, se podružili, ne, pa smo šli dol na after, ne, pa smo se tam še malo družili. Priznam, nisem nekaj, nisem pil nekaj ekstra, je pa res, sem bil res kar utrujen, ne, kar res, kar sem imel že zapodne plesne vaje in to, pa še vozil sem, ne, ampak dober, takrat, mladost je narost, ne, skače čez potok tam, kjer je most, nisem ponosen na to, ne, nisem ponosen, zaradi tega tudi potem sem se odločil, da tega več nikoli, mi smo se potem odpravili Colnarju Zidanca, ne, menih 5 zjutraj, ko smo tam zaključili, kam gremo, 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 gremo tam, ajde gremo, nisem še nikoli bil, ajde, daj gremo tam, gremo mi tam. Na čur je bila že 7, mene kliče punca, zdaj je tu moja žena, jaz sem pa zmenil, da greva iz mesta na Trdino vrh, ne. Pol 8. Jaz sem bil pa zelo suveren, kako bom jaz. Res trdina. Ja, ja. De, nisem bil tuk trd, priznam, nisem bil tuk trd, zdaj mi pa res orang utrujen. Le, nisem se ga pač, nisem pil, ker sem vedel, da vozim, ne. Ampak, in potem, ja, pa vse bo vse ok, vse pridem. Kje si, pismo, razumeš, celo noč, da ne, mislim, da tam imaš veš, ne, 6-7 ur hoje, ne. Kaj boš zdaj tole, ne. No, v glavnem, to je bila ena taka, evo, anekdota taka, bi rekel. Pa si pa šel gor? Kaj, na Trdino vrh? Ne. Nisi še nikoli doživel v temu, veš, ko si nekaj draga zamisel, pa ti drugače zapelješ, kaj potem sledi. Nerealizacija tega in pač tišina, ne. In potem gremo na novo graditi zgodbo. No, tako da, že prej sem pač rekel, da itak rad sem se podružil in tako, ne, mi je bilo fajn. Spoh mi pa vedno fajn prisluhati zgodbe maturantov, veš. Na tečaju si, veš, kaj ima, veš, kaj jaz vem, kaj ti delaš, kaj delaš ti, kaj delaš ti, ne. In takrat je, veš, vaja, ne, to pa eno, pa drugo, pa plešeš, pa ne. Pa tako, veš, zveš, mar si kakšne zgodbe, ta dela tu, veš, on je, kar take me zgodbe navdahnejo, veš, on ima kar bagra, veš, pa kar z bagrom dela, potem, veš, 18 let in šmrkos bom rekel, ne, pa kar bagar, mislim, veš, to ni kar neki, ali pa ne vem, imajo firmo doma, pa kakšna lesari znajo tu, veš, vse delati, veš, pa 17-18 let stari fanti, mislim, res, pa ne samo oni, mar si kdo, veš, kakšni taki talenti, ali pa en, da ne vem, da nože delo, ne, ampak ono, na roke narejene nože, kovano, veš, take zgodbe so, ker res, ono, si rečeš, mislim,
wow, svaka ti čast, pa ne vem, zbira neke stare avte, veš, pa jih prerihtava, pa tako, ko si ne bi, mislim... Ja, to je že od mehinga ne bi. Ja, veš, pa je, ampak res zanimivo, ker ponovat med tečajem nimaš ti teh možnosti in me tako lepo odkrivat, pa spoznavat, veš, ker potem takrat, veš, spiješ kje, pa malo poveš, pa vprašaš, ne, pa, veš, ker bi tak potem, ker se maturant skonča, ker potem vidijo, kaj so dobro naredil, ne, ker jaz vedno rečem, gledajte, mogoče zdaj si ne predstavljate, kaj to bo, ne, ampak boste videli na konc, ko se stvar zaključi, boste ponosni nase, ker ste naredili eno dobro zgodbo, veš. In potem se res to, veš, zgodi in potem tudi debata lepo steče, ne. Ampak žal, kakor sem prej razlagal času, veš... Starejši, ki si manga je. Ja, ne, mislim, manga je. Veš, kar se debate začne in potem z enim, drugim, tretjim, veš, pa je pred sura 3-4. Se ne rabi biti, ne vem, alkohol pa da piješ, ampak, veš, potem naslednji dan, sploh če imam pa še naslednji dan maturantski ples, pa si več tega ne morem, niti ne želim privoščiti, ker želim biti pač spočit za naslednji maturantski ples, ali pa za neko aktivnost, veš, če grem na kolo, ne morem... Za trdino vr, ne, pa zdaj se, to se je že dogajalo, veš, da smo šli potem, tudi sem prišel ob enih, ne vem, iz maturantskega plesa in smo šli, ne vem, kam hoditi, ali pa na kakšen pohod, ali pa s kolesom smo šli kam, ne, ali pa kje tazga, ne, in enostavno pač moraš biti spočit, ne, je pa tudi res, da malo starost je tudi ta, bi rekel, rabiš več časa za regeneracijo, no, tako, evo, na to. Kaj pa tudi, ba jaz je nek rekorder v Koper Novo mesto relaciji peš. Rekorder, no. Večkratni, ja, več let. Ja, tako reč, no, rekorder. Jaz upam, da, tako bom, jaz sem zelo sentimentalno navezan na ta grem domov v Novo mesto, no, vse tako čutim. Tako da sem potem v enom obdobju mogel kar znati to odrezati, ne, pa prepustiti mlajšim, sej sem to pač seveda pač prepuščal tudi vmes. Ja, ampak sem bil od začetka, ko se je začelo, grem domov v Novo mesto, ne, iz Kopra govorim, uh-huh. Ne, iz Kopra, sem bil takrat v prvi ekipi, ne, in potem sem v bistvu tudi potem v naslednjem letu celotno traso, ki se zdaj pač hodi pravzaprav postavu, ker prvo leto se ni šlo čisto točno tako, pa smo ene zadeve nekoliko optimizirali, ker prvo leto se je hodilo tudi po 50 pa še malo kilometrov, ne, in to verjem, da ni ok, ker smo tudi mi kome hodili, ne, pa še vreme, če je švoh, pa tako, ne. V glavnem, ja, 6 let je bilo takih enkratnih hodat iz Kopra, vedno znova, ampak vedno je bilo zanimivo, ker je bila več manj ekipa, se je spreminjala, kakšni so se vrnili, s kakšnimi smo bili po 3-4 leta skupaj v ekipi, ampak vedno nekako drugače, no, tako da se mi zdi, da za dolenjske študente, ne, če ne doživiš tega, ker to je res edinstven projekt, ki ima svoj, dajmo reči, pedigre, ne, pa nek, ima neko težo, v bistvu je tudi tako en tak DRŠ-ev projekt, ki traja. Fajn je, ker nisi navajen, ne prihodiš vsak dan 40 km, ja, in polka ja. Prihodiš. Ja, je pa treba tu iti odgovorno v to, ne. Veš, treba iti odgovorno, lahko sem mečin tudi kritičen, ne, če tako pogledam, vse mi smo hodili, tudi jaz sem, tam imaš se kakšna anekdota je bila, ne. Bom malo kasneje v anekdotah. Ampak, veš, treba se zavedati, no, mogoče za vse tiste, ki se boste odločili, pa da greste na to, ne. Prva stvar, moraš to doživeti v času svojega študijskega obdobja, življenja. Priporočam, da katerokoli od etapa, ali to Maribor Novo mesto, Ljubljana Novo mesto, ali Koper Novo mesto, da si vzemete čas, pa da greste, kar je vredno. To so zgodbe, ki jih piše življenje, dajmo reči. Ja. Zdaj, če smo že v prvi hoji, ne, ti si pa tudi šel na eno še malo daljšo hojo po Španiji, oziroma ja. El Camino, ko se reče. Ja, tako, tudi to je bilo. Kakšne so pa tanke izkušnje, mislim. Veš kaj, ne, poznate Balaševiča. Ja. No, in on reče v eni pesmi, ješ, ko govoril, no, poskočimo petelino, ne. Ja, okej, okay, ja. Princip je isti, sve so ostalo, ne, jase. Pol se ga, ja. Pol niso tako pobožni tam po onih postojankah. Glej, ti odvisno kako greš, ne, ti tam kot preš ta kredencijal, ne, ta potni list, ne, a tu zdaj GDNM ima ta potni list. Je v lani. Vem, da sem tu večkrat to ideja predal, pa upam, da bo pošla na dan. Že lani je bil GDNM. Ja, lani. No, super. Ja, lani je bil, ja. Ja. Tudi lani je bil. Ja, super. Še za hribolavce. Tako da tam imaš potem, veš, napisano, ali greš pač športno, ali religiozno, ali tako, in si obkljukaš, kot kaj greš hoditi, ne. Tako da, bi rekel, no.
je izkušnja, ki ti pusti en pečat. Pa bi šel še enkrat ali bilo dosti enkrat? Ne, jaz bom šel še enkrat. A bo šel še? Še kdaj bom šel. Recimo, jaz sem tam spoznal eno prijateljico, pač družino eno, letos gremo k njim na poroko, ne, in je ideja pač ta, da bomo šli še malo hoditi, ne, kamino pred poroko, ne. Upam, da bomo to uspeli zrealizirati, upam, če pa ne, pač ne. Ampak imam ideje, če kakšna druga pot, namreč, Santiago de Compostela je pač romarsko središče, ti imaš potem še Rim, eno tako, pa Jeruzalem, to so taka tri velika, pa da ima reče Meka, ne, če gledamo kot romarsko središče, ne glede na vero, ne, kamor se zgrinjajo, recimo, ljudje. Imaš pa tudi kakšna manjša, recimo, Assisi je en tak, tudi to pot sem prehodil, je pa 320 km-ska. Pa Jakobova po Sloveniji? Jakobova še nisem, en del sem, je pa menda kar zahtevna, tako da imamo tlele, imamo cel tak, en tak križ, če Slovenijo je narejeno, tako Jakobova pot. Je pa recimo tudi zanimivo, imaš tudi Jakobova pot označeno za školkom. Školkom, ja, školka je, ne. V bistvu to je pač simbol, ne, tako da. Tako da ja, ostane taka lepa zgodba. Koliko časa si pa to hodil? No, to je pa zdaj druga zgodba. Načeloma je za to pot predvidenih, oziroma etape so narejene tam 33 dni. Ne? Tako, 33 dni. To imaš tam nekje od 25 km, 20 do 30 km, recimo, dnevno. Ne, pač to je čisto v redu, ne. Jaz sem imel timing nekoliko drugačen, jaz sem vse skupaj prehodil v 24 dneh, ker so bile tudi etape po 60-50 km dolge, ne. Ampak tako, ne, zdaj, ko gledam, ne, s tem razmišljanjem bi si rekel, čisto v redu bi bilo nek 30 km, veš, prideš prej, greš lepo na deci, spoznavaš ljudi, spoznavaš kraj. Jaz sem je potem klapal in smo imeli tak tempo, ker nam je pač v bistvu tudi odgovarjal in smo lahko dosti hitro tudi marširali, tudi po dve etapi združili skupaj. In je bil tudi tak vibe, v takšni kondiciji sem bil, ker jaz sem preden sem šel na kamino, sem bil še na 1200 km dolgem kolesarskem popotovanju, počez dva dni sem šel pač na kamino, ampak takrat je bil recimo že drugi dan takoj šok, telo opozori, ne, veš, ono, glava hoče telo ne da in pri sestopu čez Pirineje, ne, veš, sem doživel kolaps kvadricepsov, se pravi, krči so bili tako močni, da sem enostavno obsedel in sem mislil, da se ne bom nikakor premaknil in to 2 km do cilja tiste etape, ne. In to samo v dolino bi mogel iti, ampak ne gre, ne veš, gre. Po 12-kilski ruzak sem imel nekoliko pretežak, ne, in to vse se potem sešteva in enostavno me takrat me tako pomelno, tako me opomelno, da sem potem, vse sem potem še zmeraj šel, ampak sem bistveno bolj previden, tako da ne rabimo si v življenju preveč nalagati, je čisto ok, da nosimo tukaj kukor lahko. No. Kaj pa je razlog, da se odločiš za tako stvar? Pač da sam sebe testiraš, če si sposoben, ali bi rad videl, kako je na taki etapi? Kaj tiska te prevleče? Mene je vlekla ta ideja, no dve stvari sta, ne. Jaz sem šel 2013, ne. 2012 sem spoznal mojo ženo, ne. In ona mi je, ko so se vračali iz cvičkarije, ta zadnje v Novem mestu, razlagala pač, kako je ona prehodila to pot, ne. Jaz sem bil čist paf, wow, ti si to naredila. Čist me očarala. Že tako sem imel v glavi skus, nekje sem to slišal in mi smo na GDNM jo tudi o tem malo govorili, kdaj pa to, veš pa malo debatirali, veš pa nekaj obstaja pa to in takrat se veš nekaj se začne, se ti začne neka misel vrteti in potem, ko mi ona rekel, pa ja, ona je tu prehodila. Se rekel, bom pa še jaz, ne. So, ne mori, veš, ko mi je to razlagala, kaj vse to je, veš, po kako to je, veš, jaz sem bil čist noter, ne, mislim, mene je bila sam, že sam ta avanturizem me je zelo, zelo vleko, no. Že sam ta avanturizem je tako, veš, da greš, pa kako je to iti hodat, ne, veš, 30 dni hodat, ne, 34, jaz sem si rezerveral, mislim, da 40 dni v bistvu, ne, ali kukaj, ne, 35 dni sem si rezerveral potovanja, torej karto sem imel fiksno, tako da jaz, ko sem prej prehodil, ko sem te ljudi spoznal, sem še en teden živel v Španiji, lepo pri njih, ne. Če pa to si šel sam, ne, tam, to moraš iti sam, to je... Pravijo, da pač moraš iti sam, mene še moja, mislim, zdaj moja ženka mi je rekla, ne, ne, to rado moraš iti sam, ne, veš. In sem šel sam in ja, dobro, če se dobro zastopiš s partnerjem, je ogromno takih, ki gre s partnerjem ali pa s punco ali pa tako, ne, ampak ja, ne, lepa zadeva, fajn je pa, da greš res sam, ker potem si, mislim, si sam in potem zgodbo sam tudi napletaš, ne. Je, kakor si rekel, ne, v Kopru, bil si sam in si pač mogel spoznati, ne, pač ja. Moraš biti proaktiven, pač moraš iskati neke ja, ljudi, ja. Pač neke nove
tele odnose graditi, ne? Ja, ampak tudi tam je še malo drugač, ker ja, še slovensko ne znajo, ne? Ja, ja, pa čakaj, ne znajo slovensko, jaz nisem znal špansko, sem se nekaj naučil, da sem se lahko sporazumil te osnovne, veš, bira, cerveza, ovo, ono. Por favor. Vino je vino, ne, čupito je neka taka žganica dobra, pa na veselice sem hodil njih, veš, potem sem tako, veš, kaj sem zgovoril. Si imel kaj cvička sabo? Ej, nisem se pa nazaj, ker nekaj butelj prinesel. E, koliko je pa to, koliko so to velike postaje, koliko tam ljudi naenkrat spi pa? E, odvisno, bili smo tam nek v Pamploni, Pamplono poznate, ko so biko borbe pa to, ne. Stari, tam smo bili v nekmu hostlu, mislim hostlu Alberge se reče, ta pač prenočišča, ki je neka cerkev bila pač predelana, ne, in je bilo tam, ne vem, 100, 200, 300 ljudi, ne, mislim, tisto, ko začnejo, žurka. Nočni rafali, ko so, razumeš, jaz sem bil že ob treh buden, koris sem bil, razumeš, to je bilo dva dni potem, ko sem imel noge, takrat sem mogel še loviti lekarno, da sem si kupil magnezij pa te zadeve, da sem te lomičken, ker je bilo to čist dehidrirano, no, mislim, teh mineralov mi je manjkalo, no, ker, no, in takrat mi je bilo recimo najbolj grozno. So pa bili tudi taki, veš, ko smo spali po 4 noter, 6, 10, 12, zadnji dan, ko sem prišel iz Santiago do Mušije, takrat sem sam hodil 60 km, sem rekel, ok, jaz bom zdaj tam prišel in prijedem tam v Mušijo, ne. Ja, vse zasedeno, ne. Gremo od enega hostla do drugega tega, le. Mislim, iščem, tam se pogovarjam, ne, ta bila pa prv filmska scena. Ta bila pa prv filmska scena, ne. Gledam en hostel, drugo to, veš, pa tam se nekaj z njimi kregam. Pa načeloma reče, da ti nikoli ne pustijo, mislim, tako, ne, na cedilu. Nekje zrihtajo. Jaz sem pa imel v glavi, da želim spati pod zvezdami, ne, lepo ob morju, ne. Ampak takrat se je glih nekaj, veš, to je ob Atlantiku, je, ne. Piha. Ja, in piha in nekaj že drž začejo padati, taka neka, pač plohica, neč kaj tako resnega, ne. In potem spet sem se šel v enega do drugega in potem spet prijem nazaj v tistega, ki sem ga v prvega prišel v ta hostel, ne, in tam debatiram in tam isto ena punca, ne, pač nesrečna, ne, išče to prenočišče. In jaz, ko sem že bil čisto bupan, razumeš, pogledam njo, ne, sem rekel, it seems to be, we were going to be a roommate, ne, ono mene gleda, neka Nemka, bila Avstrika. Sem rekel, glej, mislim, če nimaš sobe, le, jaz jo nimam, le, jaz plačem, gremo pa v hotel, ne. Veš. Gremo v hotel, sem rekel sem, da mi je zaspat nekaj unih 60 km, veš, mi je totalno. E, jaz bi se spal na tleh. Ja, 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 ampak ne, sem rekel, ne, tukaj si pa ne bom, veš. Ne, čem se lepo naspat, ker sem imel potem še na 7 dan 30 km za shodat, ne. In neč, super je bilo, kaj ne rečem. Imel sem cimbro, for one night, šli smo ven, žurali smo z nekimi XY ljudmi, ne. In naslednji dan gremo še 30 km, pa sem pa fasil še neke alergije in to, neke Bugs Bunny, ne vem, Bugs Bunny, tele... Bad Bugs. Bad Bugs, ja, takole, Bad Bugs, tele, sem imel čist puščaje in tako, da sem bil potem 3 dni tam v Finisteri. Takrat še celo Vuelta imela tam konc etape, jaz nisem štekal, da tam, ker sem se ukvarjal s tem, kako to sanirati, pa tam do, po lekarno hodno, ampak se je rešilo, no, tako da taka filmska, veš, pogledam uno tam, ona ni imela, ja neč pa pejmo, ne, kva pa ćemo, ne, tako da to. Tako da, ja. Tako da, ja. Kaj pa malo na kolesarstvo, na neko športno društvo Raketa ste imeli, a še obstaja? Ja, ne, društvo Raketa obstaja, v Kopru je to. A v Kopru? Takrat smo, ja, tako, v Kopru. Takrat smo za to ekipo pač na nek način, da mora reči, sem bil tisti, ki sem navdušil nad kolesarjenjem nekaj ljudi in potem so pač, da se je društvo ustanovilo, smo društvo ustanovili, sem bil kar aktiven član, zdaj, ko sem bolj v Novem mestu, sem se umaknil, ampak ja, društvo je delalo tudi tam Istrski kolesarski maraton, pa Gorsko kolesarski maraton, MTB Slavnik, ki bo zdaj 8. Maja v Kozini na Slavnik se gre. Poznate Slavnik? Ja, zato, ja, no. Ja, kolegica. Tako, kolegica. Z Kozine. Kozine, no. Tako da te stvari, no, lepe zgodbe smo delali tudi, no, tukaj moram reči nikaj, no. Tako da, da ja, ampak kolo je pač eno en del mene, no, ko sem kar z njim dost povezan. Koliko pa kaj delal na let kilometrov ali pa? Lej, nisem jaz bi rekel tako, veš, da bi imel... te kilometre šopam, imam specialko doma, imam en trekking kolo, s katerim tudi potujem okrog, ko je čas, čakam zdaj še gorsko kolo, da pride. Ampak ja, grem rad
tako kolesariti za dušo. Pa to potovanje mi je všeč. Veš, mi smo bili, ne vem, takrat, ko se je začela 2014 vojna v Ukrajini, smo bili takrat v Ukrajini s kolesi, ampak sem nam hitro rekel, Peter, rejš nazaj v Moldavijo. Pa smo jih ubogali, pa imeli smo Romunija, Moldavija, Ukrajina, Gruzija, Armenija, ne vem, Mađarska, Slovaška, Avstrija, Bosna, Srbija, to smo imeli, ne, Hrvaška. Bulce, ne. Ja, veš kaj, veš kaj, ja, ne, veš, to moraš gledati, ne, veš, mislim, to je, ne, imaš prav, ne. Ja, ni, veš, ni za 500 evrov, ne, ti moraš gledati 500-600 evrov, smo prišli z vred z letalskimi kartami in prevozi koles. S tem, da te v bez smeri 100 evrov prišlo kolo. Kam to daš, če prevozi koles? Kaj na letalo, ali? Ja, seveda, ti ga moraš čisto razstaviti, ne. Oj, oj. Gume pa v sreč folije zavit, ne. In potem daš na letalo, kot sport equipment daš. Aha, ni po kelaži, ali kako? Ne, sport equipment in ti imaš, ne vem, do 35 kg, ne? Aha, ok. In potem te moraš ti zaviti in upraš, da ti kaj ni zvito, ne? Vse je že dogajalo, da so bili diski zvite. Ne, oni tam mečejo po moje, kofre. Ali bi še pa nekakšno tako coast-to-coast varianto s kolesem? Mislim, ti je do tega, imaš v planu? Ne, mislim, absolutno, ja, mi je. Sem, Lizan sem na Netflixu gledal dokumentarc, ko so šli iz North Capa do Cape Towna v Afriki. Top, stari. Praktično top. 3 mesece. Pa kako so šli čez vsa ta območja, ki so bila tudi malo nevarna, pač ful hudo. Ful hudo dokumentarc. Ne, dobro zadeva, ne. Se probal te, kakšne te stvari, se šikla s kolesom. Se enkrat zmemo, gremo na Primorsko s kolesom. Do Kolpe sem šel. Do Kolpe, ne. Ampak ne, veš, tu govorimo, pazi tako, veš, ti imaš tu potem šotor sabo, ne, veš, imaš prtljago, potovalke, ne. Zdaj, ni dober met, veš, gor ruzak, jaz tu, ko sem šel kdaj, pa sem imel potem izkušnjo slabo, ker te potem tu se boli, veš, ker tu ti trese in tako je, ok, lažje je ruzak, ni panike, ne, da imaš pa ti notri še stvari in vse skupaj je tako zoporno. Zdaj so te rešitve za to, bi rekel, bikepacking, ne, tako že so sofisticirane. Že pri kolcu imaš tako lahko. Imaš že lahko pri kolcu, ampak načeloma, veš, potem moraš tudi malo drugače furati, ampak... Za kanister vina. Ja, tako da je, no, evo. Ne, zanimivo je, kako pri teh morajo razmišljati, prav, ko grejo take dolge ture, že prav... Dejansko vsako supreme mora biti namenjen za to, tudi kolo pri izbiri, da pač med, ja. Nikar koli narobe. Mm-hmm. Pa je imel problem, ko mu je nosilc menjalnika počel, ta drug mu pa ni, ker je imel notranji menjalnik, pa sta pa... To je pa tako, jaz imam recimo vedno sabo nosilc menjalnika. To je stvar, ki je, to je čisto kot da veste, ne. Tako je počel, pa nikaj ga dobiš. Si lahko, ne, dokar dobiš še del, ne. Ker to je fakt, da ga imaš tudi na lagerju, če ti ga odtrga, ne. Ponavadi, veš, ali ni cajta, ali pa kaj tazga, da ti zamenjaš tu en tak del aluminija, ne? Uh-huh. Ali pa ne vem, neke te kovine, malo močnejše, ki je pač pritrjeno na okvir kolesa pa menjalnik gor, ne? In to, če ti trga, pač rešuješ, kukor lahko rešeš, ne? Kukor si iznadljiv, kukor se da, pač... Ne moreš pa nič narediti brez tega. Ja, lej, lahko skrajšiš verigo, pa imaš samo eno brzino, ne? Pa imaš MacGyver cene. Ja, ja. Tako, ne, mislim, so zanimive zgodbe. Spet, ljudi, veš, ki spoznaš, a potem se spomnil, ko smo šli, recimo, v Čezalbanijo sem šel dvakrat, ne? Prvič sem šel pred poroko, 14 dni pred poroko, sem se vrnil nazaj iz Albanije, čudovite, sem je kot neko fantovščino tam, 14 dnevno, vsak dan neko nalogo, neke kure sem mogel nositi, loviti, pa pita boga, kao vse, no. Pa smo šli tako, v bistvu Skopje Salon, ne, se pravi Tesaloniki, isto, da ima reč neka coast varianta, ne, pa drugi smo šli pa na krv, ne. Ampak, vam povem, to v zgodbe, recimo v Albaniji smo šli eno, tam res rovte, ne, če rečem, če stopnjujem s to besedo, se prvi čujem, ko poslušate, gledate, kakorkoli, ampak vukojebi, ne, res, ono, veš, kolovoz je lahko avtocesta tam za njih, v enih predeljih, ne, da smo... Pa sami Mercedes, ja. Ja, ampak ne, ljudje pa tako srčni, in prav taka zgodba je bila, jaz sem šel tam, če grem jaz tam vprašati, če bom dobil kaj za pit, ne, ker sem rabil sem za pit vodo, ker nam je zmanjkalo, trgovine so bile nekaj zaprte, pa nisem imeli stvari, in potem reče, pa ne, dajte kar tlele ostati, vam bomo dal hišo, boste lahko noter prespali, ne, pač nekaj, ki so delali, tukaj, da smo dali Armaflexe dol, pa da smo, ne. Ta dva prijatelja, ki sta bila zraven, sta bila čist prestrana, kvazi tu bo, razumeš, v nekar dropa v točko, kje smo, veš, če ne bodo zdaj organe vam pobrali, pa ne vem koga, vse. Panike. Ta je prišla bakica, nič ni znala, neko svojo joto naredila ali juho, ali ne vem koga, una dva sta, ne, ni šans, ki jih bodo zastrobili, ne vem koga, vse. Kdo je naslednji dan bruho pa driskov? Jaz ne.
Razkožil se. Tu se je, sem razkožil. Dolenska jetra. Sem se, babica je tam komunicirala z nami, veš, tam nekaj z rokami, mi smo nekaj teh sladkarij, pa smo otrokom dali, veš, pa kakšne to cene trakove, pa kakšne te rutke, ali pa kaj tazga vedno vzemamo sabo, veš, da potem imaš kaj dati tako od sebe, če je, ne. Lej, taka prijetna izkušnja, bi rekel, res, ljudje smo res, res smo fajni, veš, ti tam kot kolesar si v bistvu dosti nebogljen, ne, veš, tebe nekdo porine, pa si gotov, ne, veš, mislim, in ne nosiš zlega sabo, ne, yeah. Veš, raziskuješ tam, šli smo tu čez tiste predele, ki naj bi pač veljali, da so tam pač klani te mafijske, ki gojijo opijate in te stvari. Lej, pa nas nobeden nas ni tam po nekih gorah, tam nikjer noben lovil. Logično, če bi kje seveda zalutili, da bi znalo biti pač problem. Sicer pa nismo šli v take zelo, ampak so bile pa ceste lahko res ubitačne. Do tega, da so tam recimo letovišče pa to pa... Tako da dajte se organizirati nekaj, da greste tam zdaj na še. Urbanijo. Ne, kaj tam je, veš kaj, pristno je še vse. Veš, ni tako fake, skomar... Ja, pa tam, ko greš gledati, recimo, to je bilo še do nedolgo, veš, je bilo tu zaprta država, ne. Ko smo šli, recimo, pogledati ta bunker od Denverja hoče, veš, ko on je bil pač tak, veš, se je bal, veš, to atomske zaklonišče, pa take fore. Mislim, to, pa te bunkeri, veš, kaj tam, oni so to bunkerje, recimo, naredili v Albaniji, ne, da bi lahko vsaki družini zgradili eno bajto. Tu ima bunker, ne, 400 do 500 tisoč bunkerjev je v Albaniji. To je recimo taka zgodba, ne. Veš, in take zgodbe potem te, veš, vleče, spoznavaš ljudi, takšne in drugačne. To je recimo en tak vidik, ne. Krat vem, da v Srbiji je bilo pa, takrat je bilo pa malo več čez, ne. Smo prišli, smo bili v neki vasi Pecka, takrat nas je šlo pet kolesarit, ne. Mislim, na sedem dan smo se zbudili, ne. Toliko, jaz sem sicer po noči postavljal šotor, ne. Nisem vedel, kje zjutraj se zbudim, trava tako velika, vidim, da sem tam sred nekega nogometnega igrišča, razumeš. Kaj sem jaz vedel, ne, kje sem, kaj se je dogajalo, on je bil nekje druge, vsak je bil nekje, mislim, cela zgodba, smo potem še tri dni sestavljali, kako je in kje, ne. Zato je lepo pol, ker si čez mačka, ima sestavljeno zgodbo nazaj. Ja, veš, recimo, to so tudi ene take zgodbe, ki so lahko na momente tudi mogoče bih ne najbolj odgovorne, ampak takrat mladost je pač mladost, ne. Ampak ja, zdaj tako, ko gledam, ja, ko si rekel, mika, spet odvisno, koliko ti da telo, to je ena stvar. Pa čas. Druga stvar, mislim, čas, kako se lahko zorganiziraš, veš, ker če greš, ok, na neko tako 14-dnevno potovanje, kakor smo rekli, ko greš tole vzhodno, ne, niti ni, mislim, finance so nekoliko bolj prijazne. Ko bi šel ti Nemčijo, Francijo, Italijo, tu ne moreš ti nekaj ekstra na črno spat, ker te čakajo take kazni, ko greš v kamp, boš pa dal 20-30 evrov, ne. Za kamp, ne. Veš, in da gre ti od Norka pa dol, moraš imeti zelo dobro finančno konstrukcijo v ozadju, ko grejo, ne. Tako da... Pa srečo z vremenom. Ja, ampak gled, vreme, pač, veš, ni slabega vremena. Sem pač slabo oprema je, ne. Tako da ti pač prvo, kar imaš, pač... Dobro te raincoate, dobre torbe, da se ti ne premoči. Smo imeli tudi to, da so kolegi moji imeli kakšne slabe torbe, pa je šlo potem. Vse je bilo treba sušiti pa to. Jaz sem imel vedno pač ok. Vene se, Juček, ti imaš kar izkušnje za izbero opreme, ne? Ti imaš... Ja. O, to hribe ima, poznam. No, no, hribe. Pol veš, kaj to pomeni. Ne, ne, tukaj sem bolj cilil na to, na veter, ker verjam, da... Ker si ti 10 dni na kolesu, pa da greš verjetno tam po kakšni norveške obali, pa... Tam dobiš veter, pa si gotov, pa pa še, ko imaš na kolesu 10 pa 15 kil prtjaga. To se ostaveš totalno. Veš, pa pa, ker še torbe imaš, ko imaš še večji upor, to pa se strenjam, stari, to pa, kot da se ne primakneš nikjer. V rekord se voziš. Ja, pa ti še ono ima motivacije, ko imaš pobere, ko vidiš, ko vse je isto okolo, verjetno pa se ne premikaš toliko hiter, kot bi si želil. Pa pa, ker, ko out of nowhere, beer. Papa ni, papa vse skrbi od žene strane. Ja, ja, še ena anekdota, evo, ena zgodbica. Isto Albanija. Res smo šli, tam piše, da je pač cesta, ne. Gledamo po Google, pač mogla bi biti neka lokalna cesta. Pač zgledalo je dober, prenovljena, popa se vera se spremenil v makedam, pa sem neko lovoz. In to hribi in tako zelo razgibano in to ti veš, kar jemlja energijo, ne. In smo ostali tam nekje sredi, vodo smo iz neke cevi, ki je tam tekla van, upali smo, da je bila ok, bila je ok, no. Prespali in potem res, hrane smo imeli ful na minimum, zmanjkalo energije, zmanjkovalo, mi se približujemo rojstnemu kraju tega Skenderbega, ne.
kruje se kliče to. Jaz sem bil že čist gotov, čist sem bil z energijo, z moralom na dnu, tako kot ti rečeš, skozi neki klanci, gor, dol, pa kdaj bomo zdaj jedali, kdaj bomo to. In potem nek gospod reče, hi guys, I saw you, do you want a beer? Kot da se je Marija pokazala. Ja, pa nam je tako vse častil. Veš pa tako, pa nek povezan, če boste imeli kjerkoli težave, vi pokličite mene, izdelam z Amerikanci, to. Veš, tako. Šuple priče. On vse poznal, vse ve, vse bo zrihtal. Tako. No, ampak daj, še tako zgodilo, tako da ja. Ja. Kaj pa z gumom? Si imel kaj problemov, glede na to, da je bilo dosti makadama, kaj si rekel? Verjetno tudi naneseš sabo pet parov. Ne. Jaz osebno... Vedno, ko sem šel na potovanje, sem si dal, vedno vzemaš te gume, ki ima tudi en tak sloj znotri, ne? Tudi polne gume. Debeleše, ja. Niso čist polne, ampak ima sloj, da ti ne predre vsaka stvar, tako da sem vedno do to kolo na servis, tako da je bilo pač kolo brezhibno, ne? Dočim, kolegi moje pač eni niso bili tako dovzetni in so imeli tudi več let stare gume in so potem gume pokale, takrat, ko ni bilo potrebno, ampak to hitro zamenjaš, se potem zverziraš. Smo imeli pa potem težave, ne vem, da recimo, prtljažnik počel, ne, ko imaš gor, ne. Pa smo to reševali, se spomnim, v Bitoli, v Makedoniji, pa so nam oni tam švasali, pa pomagali tam, mislim, neverjetno, potem hočeš plačati, pa ne ti noben oče računati, ne, veš, ko vidi, pa itak kavaš kolesar, pa to, pa dej, da plačamo, lepo, vse, mislim, ni problem, ne. Veš, oni se pa trudijo, iščejo delčke, ovo, ono, se stavlja, tako da, ja, so zgodbe, ne, veš, zgodi se Marsi Kenem, hvala Bogu, nikoli se ni zgodilo ta zadeva, da bi nam nosil smenjalnika počel, ali kaj, ne. Jaz sem ga imel za se vedno, veš, tako da. Ja, bolj, ko veš, vzhodno, bolj so prijazni ljudje, se mi zdi, tako, mislim, ful so. Ne, nasploh je kamar koli greš, pa da greš manj iz mesta prijazni. Ja, sam ja, se da. Mesto so ponovate hočejo popljačkati, kaj si turist, kar si pa zuni. Ja. Tako je, bolje prijesno, tlele tudi pač se treba razumeti, ne, veš, nekateri živijo od tega in mogoče tudi ta razmišljanje to, ne, aha, te hočejo, pač ko rečeš, jel, pljačkat, veš, pa vse, da bo zaslužil. Enkrat smo šli to varianto Transslovenijo iz Kopra gor do Prekmurja in smo se spomnili nekje tlele v kje smo že bili, malo naprej od Celja. Smo šli spat, ali Rogaški tam nekje, smo šli spat, ne. In on mi tam prebija kar turistično takso, ne. Sem rekel, pa kaj mi zdaj tega turistično takso furaš, mislim, jaz sem iz Slovenije, ne. Veš, nisem štekal, ne, pač bil sem v turističnem kraju, ne. To je normalno, da bom upalil turistično takso, ni važno, si Slovenca nisi. Jaz sem bil tu turistično takso vedno samo za tujce, ne, kam zdaj za domačina, ne. Jaz sem domačin, tako kolesarjem, kakšen turist, ne. Ampak ja, tako da treba je razumeti to, je pa res, da pač... No, mislim, v novem mestu. V mestih, po urbanih naseljih so pač bolj bi rekel... Podjetno, pa tako želijo to. Je pa res, ne, veš, da imaš ti to platformo, Warm Showers, ki je namenjena prav tem kolesarjem. Jaz sem pač tudi v tej platformi in tudi sem že gostil kakšne kolesarje. Tudi je bilo tako, da so imeli kolesa pokvarjene, pa sem jih je šel iskati, pa tako vse. In tudi ti potem pač gledaš, kje so, kakšne lokacije, kje ima kdo in potem greš lahko k njim prespet. To je varianta, da ima reči kolesarski couchsurfing. Sem da couchsurfing je malo mes zašel, pa je imel še druge storite, da sem couchsurfing. Ne? Marko, mogoče boš tako kakšno kolesarko spoznal. Ja. Na couchsurfingu? Ne, na Warm Showers. Warm Showers. Ne, tako da imaš veš, kako imaš. To je sliš bolj tako gej, ampak da. Imaš tako, pač ideja je ta, da ti pač moraš, če ponuješ to, ne, da načeloma zagotoviš nek prostor, kjer lahko ne, pač kolesar prespi, oziroma da postavi šotor, pa bi rekel tekočo vodo, ne, pa mogoče elektriko tukaj, da napolni neke te stvari. Ne rabiš neko, neko full, če pa imaš možnost, pa seveda lahko ne toliko bolj. In ti lahko to koristiš in tudi potem ti tu koga gostiš, ne, tako da to je čisto taka platforma za te popotovalne kolesarje, recimo, ne. No, zdaj, prejem pa zaključimo, bo mi še te vprašal med korono, ne, če si, ja. Ko si bil veliko doma, verjetno, če si kakšen novo hobi oziroma kakšen novo stvar odkril, kakšen novo zanimanje. Ne, veš, kaj sem skušal tam, kjer živim, v urbanem naselju na ulici Slavka Gruma, ne. Slavka! Geto. Geto. L. Olo. Tam sem začel, nekaj sem drvesa začel sediti, veš. Tako, se mi zdi, da je fajn, veš, če v življenju posadiš kakšno drevo ali več njih, ne. Pa šel sem jih celo rebutati, no.
Drevesa. Videl, ja, ja, drevesa, ampak tak, veš, divje kostanje, veš, ko so malo že pognali, pa so bili tako enih 80 centi visoka, veš, se rekel, wow, tam bo itak, jih bodo posekali, ne, te bom jaz tam lepo vendal, ne, pa jih bom tam posadil in bo nekoč, veš, lepo divji kostan, da tako lepo senčko, ne, pa bo rato, veš, senca, pa, veš, drevo zraste, pa to. In sem, ja, in sem to, to sem naredil, takih par sem posadil, nekaj češen, nekaj se je prijelo, nekaj se ni prijelo, ampak cel ta proces, veš, skopati lukno tako, veš, orang, pa tam vidiš, kakšno je vse tam pri blokih ta zemlja, bolj švoh, pa novo zemljo napelati, pa vse pognojiti, pa to. No, in pač epilog je ta, ne, da v mestu tudi sem pač malo zelo alergičen, če sosedje ne ločujejo smeti, ne, in sem pač še ne dubil, ki pač ne ločujejo, ne, in sem jih pač upovedati, naj grejo tu pač dejansko ločiti, ne. Ene sem pač druge pač okrcal oziroma okarov zato, ker so pač neprimerno zmetal smeti, poleg smeti, ne, ker so se selili, ne, in potem za, da zaključim zgodbo, ne, tako dosti tragično, ker me tudi dosti prizadela, ne, so pač ta drevesa, ki sem jih posadil, jih pač polomil. Ne vem, če so to oni, ne vem, kdo je bil, ampak ne vem, zakaj bi nekdo šel nekaj tazga narediti, ne. Tako da ja, no, mogoče sem se, mi je to tako ena taka ideja, veš, da idemo posaditi drevo, pa ne, da sem zdaj nekaj to, ki gledam malo spremljeno na kakšnih družbenih omrežjih, ne, pač eni to delajo kot neko svojo misijo. Kupi se... za pesnico in posadi drevo. Ja. Tako, ja, ta zadeva, no, da zadev si. Se mi zdi, ok, fajn, če to pač misijo, vse to, če je ta ideja, če dela redo, ampak se mi zdi tako fajn, veš, da moramo skrbeti za neko tako stvar, ne. Hkrati pa pač ja, no, recimo, da je to nekaj taze, kar... Zdrav hobi. Kar je, no, kar sem mogoče, kar mi je tako zanimivo in lepo, da nekaj tazga naredim, ne. Jaz slo zdaj v tej dobi tehnologije, da si ja, za stiko z naravo spet. Ja, ja, tako pa da. Pa nekaj pustil za sabo, če ne drugega. Nekaj, ne. Nekaj. Ostane, da že tega sem pa res postavil, ja, ne. Ja. Nograd nimaš, ne? Nimam vinograda, imajo tu, tu imajo prijatelji, tako da grem kaj pomagati tam. Kaj sem še delal, no, med covidom, pa to? Zberal sem kolesa, kakšna rabljena, pa jih pač zrihto pa podaril potem tistim, ki si tega ne more privoščiti. Lepo, ne? Kakšnim otrokom ali pa kaj tazga, no, to sem naredil enim parim družinam, sem tako pomagal, pa kakšne računalnike, če kdo ni imel, pa sem, kaj so eni otroci, kaj nisem imel, pa tako te stvari, no, malo tako. Lepo. In to je to. Znači, bomo počas zaključili. Evo, prejem greš, imamo še eno malenko za tebe. Malenko so. Uraden vin, Kevter podcast. Ja, to je to. Enega belga, enega rdežga pa bo. Ne, nekaj, no, to maste vi, tako, fro. Boš lahko nastaviš na kamino. Ha, slabo pašo, dobar vin, ej. Ja, hvala lepa, no, to mislim, zelo, zelo pozorno, ej. Hvala tebi. Zelo, zelo pozorno, fantje. No. Hvala tebi, ki si prišel, da si se vzel čas, no. Ja, no, tako, zdaj, zelo malo smo se pogovarjali, v bistvu. Ker nismo se malo pogovarjali. Ma, ni. Kup časa je miril. Kup časa, trenični. Hitro gre. Eno urca. Res. Hitro mine. Nore, vi ste pa res dobri sogovorniki. Blagor vašim puncem, ej. Ja. Mislim, dobro, dobro poslušate, ej. Ja. To je glavno. Nekaj smo se mogli naučiti. Happy wife, happy life. Ko zaključimo s temi lepimi mislimi. Ja, tako. Tako da ja, hvala poslušalcem pa, ne vem. Še kaj? Like, share, subscribe. Like, share, subscribe, še subscribe. Pa... Kaj nekaj se ti jazik zapleta? Ne, ne, zdaj pa če rabite, če kdo ti rabim kako reklamo narediti. Meni kakšno reklamo? Ja. Ne. Lahko se za ston. Lahko v opis videa damo kakšen link od ja, tu če imaš profila ali pa od plesni tečaja ali pa kaj task. Ali pa... Mislim, lahko, le, nisem s tem namenom tukaj, le, priznam. No, ampak mi bomo vse, ne. Bomo mi, ker smo... Vabila, ker se mi zdi fajn, da se odzovem, da podprem dobro zgodbo. Tu se mi zdi pač fajn, tu se mi zdi korektno. Bal, da se bodo pač poti prekrižale, takrat, ko boste pač oplemenitili svoj prstenec leve roke. Na mene, gledaj, tu jeste moje kle prvo na vrsti, tako da. Zdaj nema veze, ne, kdo je prvi na vrsti, kdo ni, pa tudi, če nikoli ne bo, veš, pride en moment, ko potem kdaj moraš malo začiskati, ne, tako ali drugače. Definitivno. Znači, pa končejmo, ne. To je to, najlepša hvala še enkrat. Dobro. Hvala. Pa se vidimo naslednjič. Ajde. Zaplešemo. Ja, zaplešemo. Čau. Jušk, sud te pušča. Jušk.